bi kateremu koli avtomobilu tako intuitivno pripojil nemški slogan Das Auto, je to BMW serije 5. Občudoval sem ga že kot otrok in to v takem mečke naivnem prepričanju, da bodo takrat, ko si ga lahko končno enkrat privoščil, ostal enak. Ampak ravno zdaj je BMW 5 sred v viharju sprememb. Na vse zadnje se je mala oblikovna revolucija zgodila tudi pri BMW-ju, ampak ker je ta avto že dolg tudi del tako neke poslovne tradicije, je bila tokrat ekipa Doma Goje Dukca precej bolj previdna pri oblikovanju. In zanimivo je, da so v bistvu ta avto oblikovali v skoraj enakem času kot BMW XM. Hecno, ne? Težko mi gre z jezika, da je to lep avto. Na fotografijah sem ga kar težko prebavil, iskreno, ampak zdaj, ko ga vidim v živo, sem pa kar nekak padel v njegove oblikovne podrobnosti. Mislim, dejansko je impozantno že zaradi svoje velikosti, zdaj že limuzina daljša od 5 metrov, skoraj 3 metre medosne razdalje. Mogoče iz nekaterih zornih kotov malo pred statičen, pa nekatere podrobnosti, mislim, kaj se je zgodil na tema, kaj se je tu zgodil? Dizelsko in bencinsko gnane različice imajo bolj običajno, lepšo masko, ampak drugače pa ja, taka oblika, ki jo lahko kar dolg absorbiraš. A veš, da je zdaj serija 5 na voljo tudi v polni električno gnani različici, ki je tako naprosto oko praktično enaka. Da dajmo pogledati, kaj se skriva tukaj. A je dizel, a je bencina, ali je elektrika? Ja, elektrika. Dajmo bom kar zaprl. Tole je sicer i5. M60 pa označuje trenutno najhitrejšo petico, kar 442 kW moči oziroma 601 konj in 820 Nm navora v načinu M Sport Boost. Potem pa notranjost, ki je tako dost wow, deluje kot en tak premišljen, kreativno premišljen, temeljito premišljen ekosistem. Materiali pa oblikovanje se izražajo tako v fajnem vzdušju, tudi s pridihom nove sedmice, Bowers & Wilkins ozvočenje, taka prepričljiva, pa še vedno dost lahkotna, pa prepoznavna digitalna izkušnja. Občutek za volanom sicer ni več tak izrazito vozniško osredotočen, kot pri predhodnikih, kar mi je bilo pri petki vedno všeč, ampak vseeno mi to počutje tu not vedno bolj leze pod kožo. Tu pa tam je kakšna stvar, ko me malo živcira, recimo tale touch stikalo za odklepanje vrat nikoli ne zadane v prvo, pa recimo potovalni računalnik je vedno treba iskati v meniju po teh ikoncah. Čeprav je zdaj tukaj ponovim tudi bližnična vrstica, tako kot tle, ker še vedno pač ostaja določena fizična stikala. Fajn, mislim, ono, sedi pet. Ja, to je še vedno tradicionalna limuzina brez kompromisa za glave potnikov vzadi v nasprotju z Mercedesom EQS 5. Več kot tako fajn se počutim tle zadi. Tule imam en USB-C priključek, ten not lahko stavim stojalo za tablico ali pa obešalnik. Všeč so mi te kontrole nove za klimo zadi. In ko smo že v tem delu, tudi električna petka ima tale greben, tako da potnik na sredini, peti potnik na sredini ne bo najbolj zadovoljen, ampak drugače pa je fajn. Prtljažnik 490 litrov, kar pomeni spet večji kot v EQE-ju. Tle je prostor za kable. Klasično glavne različnice imajo 30 litrov več, drugače pa na tretjino se podreja zadnja klop. To je to. Pa še par besed o konfiguraciji. i5 ima zadaj serijsko zaradi dodatne teže zračne vzmeti. Serijsko ima tudi elektronsko nadzorovane blažilce, ki jih sicer priporočam tudi za ostale različice, in krmiljenje zadnje osi. Za to plačilo pa je potem na voljo še M Professional podvozje z aktivno stabilizacijo. Vožnja v prvi vrsti lahkotna, prefinjena, udobna. Ampak to ne pomeni, da je mehkobna zaradi tega, ker pač blažilci delujejo izjemno natančno. Na poti sem se peljal čez barje, čez urbansko barje, kjer so deli ceste še vedno v zelo slabem stanju, pa veliko takih večjih neravnin.
avto vrhunsko pravi s tisto cesto. Tudi nadušen sem bil nad nadzorom navpičnega gibanja karoserije. Tako res dober. Med zavoji pa sicer prepoznaven BMW z odzivno sprednjo osjo pa obilico oprijema, ampak pač tudi Bavarci še niso našli skrivnostnega recepta, čudežnega recepta za vznemirjenje pri zmogljivih električnih limuzinah. No ja, z izjemo pogona, zaradi tega, ker tale i5 do stotice pospešil 3,8 sekunde. Ampak tudi to mi ni, ne vem, no, te električni pospeški mi niso več zares vznemirljivi, potem, ko jih enkrat preizkusiš, tega niti ne ponavljaš več. Drugače pa ja, tudi presenetljivo agiln glede na svojo dolžino. Uči mi delovanje krmiljene zadnje osi ni najbolj intuitivno. Pa slej, ko prej se pač začne poznati tudi masa, več kot 2,3 tone ima, in absolutno muči pneumatike več kot primerljivi bencinsko gnani predhodniki, in čeprav primerjava mal nehvaležna, je pa pač resnična. To M550 prejšnje generacije z 8-valnikom, ja, absolutno bolj vznemirljiv avto. Tako da ja, zmogljiv, ja, zelo zmogljiv. Vznemirljiv, ne vem, ne zares. Ne zares. Tako da ja, rad se peljem hitro z njim, ampak ni tisto, da bi zdaj pa res rad zagrabil za volan pa se zapodil med zavoje. Raje tu zberem My Modes, način ekspresiv. Uglasi se zvok, ki ga je naredil Hans Zimmer, in poslušajte to. Tako se najraje vozim z i5 M60. Baterija ima 81,2 kWh uporabne kapacitete, na neposrednem toku pa se lahko polni z največjo močjo 205 kW. Med testom je sedaj po zimi povprečno potreboval 27 kWh na 100 km. Pri avtocestnih hitrostih poraba sicer ne naraste dramatično in z enim polnjenjem je v hladnih razmerah z merno hitrostjo mogoče prevoziti okoli 330 km. Sicer pa ne pozabite, da je privlačna izbira še vedno tudi varčen in občutno lažji 4-valni dizel. Ja, v viharju sprememb, kot smo pričali v zadnjem času, me za take tradicionalne limuzine z dolgo tradicijo stremenja k dovršenosti, kot je BMW 5, še najbolj skrbi, ampak ta občutek dovršenosti ostaja, tokrat z več poudarka na razkošju, tehnologiji, pa predvsem v zdušju notranjosti, ki je tako res navdihujoča. Potem pa mogoče, ne glede na to, da tudi vozne lastnosti stajajo dovršene, ampak v vsej tej vsebini mečken vsaj pri men zbledela ta želja po dinamični vožnji z njim. Ampak prehaja še Touring pa priključni hibridi na čelu z M5, tako da bomo videli.